V prostorih stadiona Ljudski vrt v Mariboru poteka že 12. krvodajalska akcija Vijolična kri za vse ljudi. Gre za eno uspešnejših akcij spodbujanja krvodajalstva. Zato so organizatori hvaležni vsakemu, ki se odzove. S tem pokažejo svojo pripadnost neki ideji, hkrati pa seveda razumejo vsi tisti, ki se odzovejo, da brez krvi sodobnega zdravstva ni, da je to eno prostovoljno dejanje, za katerega ni potrebno kaj dosti, hkrati pa seveda ogromno zbrati, se odločiti sam sebe, pripraviti do tega, da daruješ kri. Akcije, kot je vijolična kri za vse ljudi, so po njegovih besedah ključnega pomena, da se zagotovi redno krvodajalstvo. Meni se zdi, da danes, mislim, vse barve mavrice so lepe, ampak danes še vijolična še posebej sije. In meni se zdi, da neka taka stvar, ki združili toliko dobrih ljudi, da pomagajo drugim ljudem, da je to nekaj čudovitega. Dolinšek je še pojasnil, da se jeseni povečujejo potrebe po krvi. Tako da vsi, ki danes darujejo kri, bodo pripomogli k temu, da bodo zaloge stabilne. Po njegovih besedah se v Sloveniji že nekaj časa zmanjšuje število aktivnih krvodajalcev. Dolgoletni krvodajalci ob dosegu določene starosti ne morejo več darovati krvi. V severovzhodni Sloveniji pa je težava tudi v tem, da se veliko ljudi vozi na delo v Avstrijo ali Ljubljano in so zato manjkrat na voljo za krvodajalstvo. Na mladih smo uspešni kot družba, jih nagovarjamo, prvič darovano kri, kar lep delež populacije vsako leto se odzove, vendar pa je problem v stabilni, bi rekel, aktivni populaciji, ki ne skrbi za stabilnost, to se pravi, odzivajo se morda enkrat na leto, mi bi si pa želeli, da bi se odzivali dvakrat, trikrat na leto. V Centru za transfuzijsko medicino Univerzitetnega kliničnega centra Maribor so zadovoljni z odzivom. Na ponedeljkovo jutro je bilo naročenih za sodelovanje v krvodajalski akciji že okoli 145 ljudi, za torek zaenkrat okoli 120. Ljudi naročajo tudi čez dan, zato končno število udeležencev akcije še ni znano. Še so prosti termini, lahko pridejo danes, jutri smo celo podaljšanje do 5. ure popovdan, tako da če se le da, da pridemo nasproti vsem ljudem in da si, če si le lahko, pa če so zdravi, da lahko pridejo k nam. Veliko ljudi se sicer v tej akciji prvi sreča s krvodajalstvom. Tu dobijo pozitivno izkušnjo, izgubijo strah, pa pridejo še večkrat. V sklopu akcije so tokrat gostili stokratnega krvodajalca. Žarko Črnjavič iz Maribora je svojo kri prvič daroval leta 1990.